Danes vam bom predstavil, kako naložiti toolbox for Minecraft.pe. Jaz ga imam že tukaj, pol bom pa še pokazal, kako ga naložiti. Naprej morate na Google. Ali pa ne. Jaz imam že tukaj le toolbox, pol tukaj sta... Ja. Pol tukaj je toolbox mod. Pol greš čist dol. In pogledaš, tukaj sta dva linka. En je APK, en je pa tukaj prenos iz Google Play. Bom kar oba shranil. Kopiraj naslov, kopiraj besedilo. Besedilo. Pa tole. Tako. Pol daš tale kvadratek. Takole. Pol še enkrat. Če hočeš prenos APK, da samo tole. Pol daš ven, če si že naložil. Ali pa če nisi, greš na trgovino Play. In iščeš toolbox for Minecraft.pe. For Minecraft. Evo, pa imaš tukaj čisto prvo toolbox for Minecraft. Daš to. Jaz imam že to inštaliran, pa imaš to že na inštaliran. Tako. To je vse. Pol jaz bom dal dva linka za YouTube. Ok, to je vse. Ja. To je vse. Ok. Pol tukaj imaš zdaj toolbox, pa je. Pol kako ga uporabiti? Klikneš na toolbox. Se odpre. Evo. Takole. Pol to sem jaz. Launcher options imaš zdaj novo general. Texture pack, mod.pe, about. Daš ven, mes takole, play, new world. Evo, se inštalira, takole. Evo, zdaj pa je, tako. Tukaj imaš gumb M. Pol in lahko ga pa tudi s temi pikicami odpreš. Naprej bom dal tole palca noter. Takole. No, zdaj ga kako ga uporabiti. Daš tale M. Pa se ti to odpre. Imaš veliko stvari. Če hočeš kaj vzeti, pa daš samo na tole. Ali pa tole. Te knjižno polico. Ali pa meč, ali pa semena. Glava je zato, da daš kakšne svetove. Tukaj za uporabo imaš tukaj mode, daš kreative survivor, dimension je overworld, to pomeni, da je ta navaden svet, pa nedar. Pa tukaj je veliko stvari. Naprimer, x-ray je to, da vidiš kaj. Ok, x-ray je, da vidiš minerale, pa to. Tukaj ni nobenih mineralov. Zato, ker izključimo ta x-ray. Takole. Pa tukaj na skrini imaš pa enchant, lahko vse začaraš. Remove pa mu pomeni, da vse removaš. Takole, pa takole. No, tako pa nimaš več. Nič. No, to sem zdaj tutorial pokazal, kako uporabiti toolbox. No, to je vse, kar sem zdaj le povedal in... Ja.
Wow, guys, look at that glitch. Look at that glitch. I'm on the chest. Yes, I'm on the screen. Oh, yeah. Yes, I'm on the screen. Yeah, yeah. Yes, I'm on the screen. Ole, ole. Jaz imam skrinjo v roki. Poglejte, jaz imam skrinjo v roki. Evo. A, glavo imam na skrinji. Ja. Ok. No, upam, da ste uživali v tej epizodi. Pa nasvidenje. Sam še nekaj vam moram povedati. To je tutorial, kako naložiti Minecraft toolbox, toolbox for Minecraft. Ja, so goodbye and se vidimo naslednjič. Ja, pa še nekaj. Ja, kot sem povedal, to je bil tutorial, kako naložiti toolbox za Minecraft. And, ja, ok, and see you there. Oh my god, jaz sem skrinjal na glavi. Oh my god.